tako kot ponavadi v Ljudskem vrtu, samo navijači, gledalci manjkajo, ampak tudi to bomo seveda preživeli. Jug. Poglejmo, Jošt Pišek prek živega zidu, vendar tudi prek vrat ostaja 0:0. Kronaveter je dober strelec, poskusil je, žoga se je odbila in končala v kotu za Mariborčane. V napad Kovačevič je levo sprejel podajo, Perc je obležal, Kovačevič pa v sredino in Domžalčanov. Pišek pa z nizko podajo v kazenski prostor, priložnost za goste in gol! Kakšen gol! Mirko Mutavčič je zadev. Izjemna akcija iz prekinitve. Velja si to pogledati še veliko krat, kajti tako je dobro odigrano. Zaključek pravilen, res izjemno. Drugi gol sezone. Kovačevič preigrava, Kovačevič v sredino in tam je malce zamudil Durdov. Vipotnik, znova Kronaveter, še en prekršek. In že v zadnji minuti prvega polčasa Kronaveter s predložkom Uskokovič mimo. Krenil je Nik Perc, na drugi strani je Durdov, Perc nadaljuje sam, zrušil ga je Sikošek in to je rumeni karton, drugi rumeni karton in izključitev za Gregorja Sikoška. Obetaven začetek za Maribor v drugem polčasu, potem pa takoj hladen tuš, že v 47. minuti domači ostajajo brez levega bočnega branilca. Ja, se že oblači spodaj kapetan Martin Milec, se bo vrnil na igrišče, priložnost, gol! 2:0, Jošt Pišek je strelec v 48. minuti. Kakšen prosti strel Jošta Piška in še en krasen gol Domžalčanov v Ljudskem vrtu. Potrebnega teka. Kronaveter s prekrškom, tudi on bo prejel rumeni karton. In tudi on rdeči karton. 52. minuta, še ena izključitev pri Mariboru. Tudi Rok Kronaveter predčasno zapušča igrišče. Moram priznati, da si nisem zapisal rumenega kartona zanj. Pa še ena izgubljena žoga, Durdov proti Markušu, Markuš mimo gola. Ostaja 0:2. Ena žoga Jana Repasa, Kovačevič, Markuš in Ilenič. Ilenič strelja z razdalje in Jug brani. Širi igro na desno stran, uteka Ilenič, Perc do strela in tam sta zamudila tako Durdov kot Kovačevič. Priložnost za rumene, priložnost za Perca, ki je v naletu, brani Jug, pa potem Jakupovič za 3:0. 71. minuta, Arnel Jakupovič. Izjemno težko je v takih situacijah igrati, ogromno energije. Bartol Barišič v sredino proti Žigi Repasu, na drugi strani je Jakupovič, Repas ga je opazil, nova priložnost za Domžale, brani Jug, pa še ena priložnost, pa strel prek vrat, ostaja 0:3. To so potencijali, ki lahko bojo enkrat oblekli reprezentančni dres. Arnel Jakupovič prek živega zidu, ampak brani Ažbe Jug. Ja, Ilenič je zdaj seveda tudi ob... Še en napad, še ena podaja v kazenski prostor. Barišič je prišel do nove priložnosti in Jug je njegov strel ubranil.
kaj sploh reči, 2 rdeča kartona in pa 0-3. Ja, slabo, kaj ne rečem. Ne vem, nimam več besed. To enostavno ni več za Maribor, ne. Treba se sprijazniti. Jaz ne vem, ali je to očitno naša realnost letos, ali ni kvalitete, ali nimamo jajc, ali nimamo, ne vem. V glavnem, težek poraz. Koliko smo imeli 2 igralca manj, takoj po rdečem kartonu prvem tudi dobiš gol na 2-0, normalno je težko. Ne vem, se pravim, težko zdaj po takem porazu zbrati misli, ampak določeni se bomo morali zamisliti na sabo in si priznati, ali je to dovolj za ta grb ali ne. Zdaj, tretja tekma pravzaprav s 4 rdečimi kartoni v 3 tekmah, očitno je problem tudi disciplina. Ja, za našo disciplino sigurno na današnji tekmi, ostale pa ne bom komentiral. Nimamo se kaj pritoževati na sodniki. Realno je, da smo v krizi, da smo zelo slabi in ne vem, jaz samo upam, da bomo nekako splavili ven iz tega. Martin, hvala lepa. Jošt, prvi zadetek med prvoligaško elito in pa 3 točke, kaj vam pomeni več? Ja, res super občutek. Zelo sem vesel za gol, ampak še bolj sem vesel za 3 točke in napredovanje na lestvici. Ja, prehiteli ste Maribor, upisali ste končno tisto zmago, ki ste čakali in pa zdržali ste. Velikokrat letos ste bili v vodstvu, pa potem popustili. Ja, na treningih veliko delamo na tem, da zdržimo te zadnje trenutke in mislim, da tudi v prihodnje bomo veliko več zdržali in seveda vzeli 3 točke takrat, ko si to zaslužimo. Zdaj naporen ritem gre naprej, igrali ste pokal med tednom, čakajo vas nove tekme, tako da časa za počitek najbrž ne bo veliko, ne? Ma ne, mi se bomo regenerirali, naredili dobre treninge in v petek proti Gorici spet na 3 točke. Jošt, hvala lepa. 3 zmaga, ki najbrž se prileže še kako. Ja, sigurno čestitke igralcem, ena fantastična zmaga. Bom rekel, za našo mlado ekipo, mislim, da je bilo na začetku 2000 mlajših letnikov. Bom rekel, to je to naš krvavi pot, ampak na koncu sigurno, ko zmaga, si vesel 3 točk. Kakokoli, jaz moram reči, da osebno sem zelo nervozen iz vidika, kar se nam je marsikaj že dogajalo, so ste me verjetno slišali. Predvsem, da se nam ne bi ponovile napake ob vseh nekih nepredvidljivih dogodkih. Mislim, da smo bili danes boljši nasprotniki in na koncu, ko potegnemo črto, mislim, da smo zaslužena zmaga. Tisti prvi zadetek, ko igrana akcija, ne gre vsakič v gol, ne? Ja, se strinjam. Vedeli smo, kaj oni vejo o nas, pa vedeli smo, kaj ne vejo o nas. Tako da mislim, da smo naredili eno super potezo. Tako kot ste rekli, sreča za nas, da je ta žoga končala v golu. Sigurno smo veseli, mogoče je bil to en pomemben moment tekme, da smo šli s prednostjo na polčas. Potem smo nekako zadržali milne glave in potem, kaj se je dogajalo. Mislim, da smo kar zrelo, glede na našo mladost, pripravili tekmo do konca. Ja, zdaj 2 rdeča kartona, enostavno ne moramo mimo tega. Konkretno sta pripomogla, povsem ste pravzaprav potem zagospodarili na igrišču. Ne? Ja, se strinjam. Predvsem, bom rekel, smo se v prejšnjih tekmah, ko so se nam te podobne scene dogajale, smo, bom rekel, spustili stvari iz rok, bom rekel, bili nespametni. Tokrat mislim, da smo odigrali res tako, bom rekel, zrelo tekmo in sem vesel, bom rekel, predvsem za fante. Pridno trenirajo, marsikaj nam rezultatsko se ni šlo in pač jaz verjamem, bom rekel, v delu za naprej, da bomo na koncu, bom rekel, čim uspešnejši. Zdaj težak teden je za vami Ilirija, pa zdaj Maribor. V petek vas že čaka Gorica, tako da časa za slavje, ki je bilo kar bučno, ni veliko, ne? Pa sigurno, jaz mislim, da se po vsaki tekmi, bom rekel, mi ne zmagujemo do zdaj toliko pogosto, da bi se veselili po vsaki tekmi in sigurno je vsaka zmaga sladka, vesela, mislim, da je prav, da se poveselimo. Je pa pred nami nov teden, bom rekel, nov nasprotnik in bom rekel, za nas iz našega vidika zelo pomembna tekma, če želimo nekako držati ta srednji del lestvice. Koliko je ta psihološki moment? Preskočili ste Maribor, pred njimi ste na lestvici, tudi to zagotovo daje nek nov zalet, ne? Sigurno. Ja, če bi me nekdo pred sezono vprašal, da bomo v tem kolu pred Mariborom, bi si sigurno tega želel. Ampak kakorkoli imamo neko svojo zgodbo, bom rekel, dajmo priložnost tem našim mladcem, jih poskušamo razvijati, rezultat sigurno je pomemben. Nismo, bom rekel, na marsikateri tekmi smo si mogoče rezultatsko zaslužili več, ampak kako sem rekel, neka mirna pot, želel bi si predvsem zdravja, ker smo imeli ogromno poškodb, predvsem izkušenih igralcev, tako da mislim, da bo sezona zanimiva, smo pa danes presrečni. Hvala lepa. 0-3, 2 rdeča kartona, pravzaprav tekma, kjer je, ja, težko reče, šlo pravzaprav kaj prav, vse narobe.
Da, u prvom poluvremenu u nekakvoj igri čak po cijelom terenu čovjek čovjeka sa naše strane i sa strane protivnika, dosta ritma, dosta energije. U svemu tome iz nekog razloga naša nervoza, puno kartona na našoj strani. Ušli smo u taj jedan rizik kartona, jedva sam čekao poluvrijeme da to smirimo u tom smislu. Primili smo i gol iz prekida što je stvar koncentracije, htjenja, volje. Ono sve što smo pokušali na poluvremenu je baš to smiriti momčad, ohladiti glave, pokušati krenuti agresivno i jednostavno nadoknaditi taj hendikep jer smo vjerovali i siguran sam da možemo. Nažalost, vrlo brzo nakon praktički situacije di mi trebamo zabiti gol iz prekida iz jedne kontre, isključenje plus toga iz tog faula gol jer nismo skočili u zidu, znači nakon toga sve krenulo u krivo, brzo i drugi crveni karton, nakon toga više ne možeš parirati. Zdaj, to je tretja tekma z najmanj enim rdečim kartonom, bom rekel. Očitno problem discipline je prisoten. Definitivno. Ono što tražim agresiju, tražim čvrstu igru, ali nisam dojma da su ti žuti kartoni plod nekakve ekstra agresije, više nekakve nepromišljenosti i nervoze i ishitrenosti. Zdaj, časa za pravzaprav premišljevanje in tako ni. Ne? Celje je naslednjo, manjkali vam bodo trije pravzaprav standardni člani. Kako naprej? Da, treba sad mudrosti i hrabrosti. Prvo stvar, smirite ekipu, vratite ekipu na nekakav normalni kolosijek. Razgovori s slačionici neće biti ugodni, ostaće to, nadam se, iza zatvorenih vrata. Ono što je najbitnije, ja sad tu pričam kako smo bili loši. Kad je momčad loša, odgovoran je trener, da ne bi bilo zabune. Ja prihvaćam tu punu odgovornost. Ja sam taj koji mora neke stvari prevenirati, neke stvari prepoznat. Vjerujem da ćemo naći snage i kažem u ovom trenutku više pameti nego snage da resetiramo ovu momčad. Hvala vam pa veliko.